Mogoče glede lokalne skupnosti še to, ne. Oso sami, ste rekli, je nastal 2007. Ja. Kakšna je bila zgodovina za tem, kdaj se je recimo populariziral v Evropi, v Sloveniji, kdaj smo pri nas dobili te zametke nekih igralcev, da je potem vse skupaj prešlo v nekako to ljubiteljsko skupnost? Jaz bi rekel, da enega leta 2013 se je začel nek community na Skypeu. Ja, Skype. začel se je v Skype grupi pod vodstvom našega Veterana, našega veterana, lastnika tudi Slovjar, ki ste ga gostili nedavno nazaj. Oni so se potem 2015, ko je Discord dejansko prišel, maja meseca 2015, so se pa tudi premaknili na Discord in tudi ta strežnik tudi do zdaj še obstaja. Ne? Mislim, da smo en strežnik smo zamenjali zdaj. Pa ne samega. Ja, par smo jih zamenjali, sam community je pa še zmer trden, oziroma zdaj member count je še zmer tak soliden, no, tako da skupnost je še zmer ista, oziroma z leti pač kakšen retired, ampak nekako ta subkultura se ohranja. Kaj pa recimo v anime community imamo zdaj zelo velik, rekel, prinos novih članov, novih udeležencev na konvencijah, novih zasenjakov, anime mank in tako naprej. Kako se je to v Osoju poznalo? Mislim, glede na to, da je zdaj generacija v 10 letih se lahko v bistvu zamenja, lahko pridejo novi člani. In glede na to, da igra še vedno relativno popularna v tem času, ne? A pridejo tudi kakšni novi znotraj recimo konvencijskega okvirja, jih zanima, koliko sta videla recimo nove generacije, da bi bila zainteresirana za to igro? Jaz sem v Kopru, na Umikoju, sem imel večino časa štand čez. Ste imela stojnico? Ja, smo imeli in recimo, ni bila zdaj velika stojnica, imeli smo en setup. En setup. Glih toliko za probat in recimo so bili mlajši, 7-8 let stari, ko so prišli, pa jih je zanimali, musko, pa sem pač, jaz tam jim razložil tutorial daš in pač majhni, oni mlajši, ko so, pač v 3 minutah so tutorial razumeli, pač so špila na nekem lahkem difficulty, ampak se videli, kako lahko zelo hiter to osvojijo. Pa jim je bilo ful zanimivo tudi naprej. In kako sta potem sama v bistvu prešla v to skupnost? Predstavljam si, da sta v celi skupnosti kar od začetka, nekako ste rekla, ne? Ampak kaj je bil recimo nekako povod, poslanstvo za tem, da to zgradite in kako se vse skupaj izvajanje strani pol začelo osebno? Jaz sem se pridružil sami skupnosti že kar poznej. Jaz nisem bil v samega začetka, jaz sem prišel pa šele tam nek 2019 noter, oziroma 2020. Jaz isto 2019. Pač oba so začela na relativno isti mesec. Relativno isti mesec, jaz sem kakšen let, nisem se vtakniti malo v te igre. On se pa je, jaz sem boljši. Ampak oba so bila v skupnosti tam nekaj v istem cajtu. Glavni ta preskok je bil pa lih 1-2 let nazaj, ko smo dejansko zamenjali vodstvo in se probali bolj fokusirati na sam community oziroma na skupnost. Ampak še vedno držimo to tradicijo, da smo na rednih eventih, na teh anime konvencijah, kot tudi... Pa da imamo mite, pa te zadeve, LAN partije. Če se mogoče dotaknem teh LAN partijev, mogoče razložiš, kakšno je recimo dogajanje za tem, koliko pogosto se to dogaja, kakšna je oblika te aktivnosti? To v bistvu enkrat na leto organiziramo. Zdaj je bil v Zagorju, nekje centralna Slovenija. Zagorju, ob Savi, centralna Slovenija. Centralna Slovenija, Zagorju. Slovenija, srednja slovenska regija. Ampak dokaj zanimiva izbor mesta, glede na to, da ta zasavska regija je dokaj, ne rečem,
neintuitivna za razvoj. Pač geolokacija te regije Čakaj. Zagorje blizu Vač, to je pa v bistvu središče Slovenije, prosim. Okay. Ampak še vedno so zaprti z obeh strani z apnencami podobno. Zaradi tega se ne morejo toliko širiti. Čeprav smo železnico postavili skozi ta del, se nikoli niso mogli razširiti. Zidani most, Trbovlje, Zagorje, Hrastnik in podobna mesta se niso mogli širiti zaradi tega, ker pač geološko so zaprti noter v tisti kotlini. In pač tudi če imaš skupnosti tako dokaj majhne, nimajo pač prostora, da bi se širila. Recimo zato, ker ne moreš ustvariti toliko infrastrukture v mestu, ki je pač geolocijsko neoptimalen. Ampak recimo zakaj se je specifično izbral potem Zagorje in kje se v bistvu to prireja, kako izgleda to delovanje? Vedno, ker smo majhen community, udeležba na teh LAN partih, 15, mogoče 20 ljudi v kakem dobrem letu. In pač vedno problem so stroški, najem celega pač prostora, mladinski center in tako. Mladinski center, glih to za 2 dni, da imamo pokrito hrano, da imamo pokrito pijačo, da imamo, kjer ga treba, ne vem, pobrati na železniški tek. In pač stroški so, ne vem, tam potem 400-500 evrov in to si moramo mi sami nekako pokriti. In v Zagorju je glih pač najbolj poceni najem. Recimo, je glih tok nekje v srednjem delu Slovenije, da lahko vsi iz Kopra, ne vem, iz Maribora, kakor to imamo vsi nekaj isto. Imajo dobro železniško povezavo, kar je pomembno. Naprimer, da imaš javni prevoz vsaj kakor tako v redu, ker je v tem, ne rečem, križišču, cele Slovenije. In pa si vsak prinese svoj rig, pa si tam postavi. Mislim, lahko si prinese svoj PC, pa svoje keyboarde, ampak pač jaz recimo ne delam tega, če sam pridem, pa tam se pogovarjam z ljudmi, pa tako malo hangamo. Pa tudi nisem edin. Ali pa poleni špilajo, ne vem, Tekken, ali pa špilajo League of Legends. Sliši se dosti podobno zametkom anime community na začetku, ko smo bili, ne vem, recimo 50 ali kaj takega ljudi v Kiberpipi ali kjerkoli in smo gledali skupaj anime, pač se samo izmenjuješ to, potem pa imaš pač dogodke, kjer hočeš to svoje delovanje malo razširiti. Ker je za vas zdaj dosti v redu, niste samo nekako zaprti znotraj interno nekega delovanja, ampak potem vam še taki dogodki, kjer recimo 3000 ljudi pride, vam omogoča, da mogoče malo širite besedo o tem. Vas je kdo preko dogodkov recimo kontaktiral ali pa se pridružil ali kaj takega, dobil zagon, da še sam proba take stvari. Kako se vam zdi, da pomaga recimo taka oblika marketinga za vašo skupnost specifično? Mislim, da mi nismo lih dobili kakšnega offerja. Ponovadi smo mi vedno vprašali druge, ne? Sam, če bi se zgodil, bi bilo po moje lih nek tak marketinški podvig, naprimer, ne vem. Mislim, nimamo še teh izkušenj, da bi jih pohandlali to zadevo, ampak meni se zdi, da ne bi bilo njih takih problemov, zato ker pač že sam, če bi bilo na temi celotnega animeja, bi takoj lahko usmerili, ne. Mi to dejansko delamo, ker se pač mi kot skupnost, ko smo se počutimo res ful povezani, ful ena velika taka družina, mi smo dobri kolegi, vsi, vse nas je povezalo danes skupaj. Ampak to je že tak baseline, na kateremu smo trenutno, ampak mogoče bi pa lahko še kdaj šli mečkan v prihodnost malo več kot to, da smo več kot sama skupnost, imamo še kaj več od tega.